Dober večer, lepo pozdravljeni in dobrodošli na praznovanju 20-letnice podjetja Sisplay. Dajmo en aplavz najprej vsi doma, pred televizorji, pred telefoni, pred tablicami, kjerkoli že ste, malo tega občutka, da smo zdajle na enem rojstnem dnevu. Praznujemo rojstni dan podjetja Sisplay, ki že 20 let varuje vaš digitalni svet. Pa še rima se. V glavnem lepo pozdravljeni, res da smo podjetje Sisplay, ampak smo si res želeli tole praznovati v živo. No, ampak sami veste, v kakšnih časih živimo in ne gre drugače. Rojstni dan je treba praznovati, tako da bomo takole malo bolj narazdali, ampak kada smo povezani, sej važen, da smo v živo, da ste z nami in hvala vsem, ki ste priklopili, hvala vsem, ki ste plačali kotizacijo in hvala vsem, ki zdajle to gledate. Najprej, da vas malo pomirim. Meni moja sodelovka, ki je tudi zdajle pred televizorjem, že cel teden govorila, joj, Klemen, joj, vem, vsi ste navajni teh zoomov, vsi ste navajni v živo pogovorov in cel čas sem poslušal, joj, Klemen, a me boste videli, a bom v živo, jaz res nočem, da me vidite, a moram izklopiti kamero. Sproste se, ne vidimo vas, vse je v redu, lahko ste v pižami, lahko ste v spodnih hlačah, v trenerki ali pa v metuljčku zrihtani, kakor se najbolj sproščeno počute. Tako upam, da ste se sprostili, upam, da ste se odprli tisto steklenico vina. Vem pa tudi od moje sodelovke, da pa Binetova tale kulinarična dobrota ni raven pri vseh zdržala do danes. Ne? Nekateri ste je dobili že v sredo in tudi v sredo pojedali. Vem, ampak kaj moraš? Če je dober, je dober, človek takoj poje. Če pa še niste, pa odprite škatlo, noter imate super stvari. Torej, kulinarično doživetje Bineta Volčiča in če ga še niste, mogoče lahko zdaj lepo zraven malo pojeste do stand-upa in do tistih stvari, ki vas še čakajo, ker upam, da bo malo smešen pa da se vam kaj zatakne, ali ne? Kot sem rekel, z nami danes med drugim tudi Robert Kranjec, ambasador ESET Slovenije. Za njega sem pripravil en tak kviz, pri katerem boste lahko vsi sodelovali doma. Se veste, kako je, ko gledaš, lepo je biti milijonar, je vedno fajn ugibati in vedeti več kot tisti, ki je tam na uročen stolu. No, danes smo imeli kviz, lepo je biti Robert Kranjec, tako da bodo vprašanja mali športa, iz skokov, pa tudi iz ESET-a in iz računalništva in iz virusov, tako da upam, da bo Robi vedel. Se nam bo pa oglašal naravnost iz Oberstdorfa, kjer imajo Nordici svetovno prvenstvo, kot seveda veste. Ampak, da začnemo na začetku, spodobi se rojstni dan podjetja Sisplay in najprej se spodobi, da vas pozdravi kar direktor podjetja, Damjan Weber. O, a vidno sta tudi le? Ja, valjda, šel sem po paket za celo familijo, pa še hude maske dobiš. ESET poskrbi za vse, še za psa in mačko. En mi odrl le. Dobar večer, dobrodošli na današnjem srečenju. Sem direktor podjetja Sisplay, kot je že omenil, 20 let je tega, kar sem to podjetje ustanovil. Ja, mene so rekli, da moram nekaj povedati, glede na to, da imamo 20 let. Tako da nisem neki govorc, ampak se nekaj, ne, če bom pa povedal zgodbo, kako se je to vse skupaj začel. In kaj je danes. Tako da, ja, začel se je 20 let nazaj, jaz sem bil zaposlen kot IT strokovnjak v tehnološkem podjetju. Skrbel sem že tam za varnost, pa za druge sisteme seveda. In jaz sem skozi spremljal, kaj se dogaja na trgu. Ne? In koliko vsak dopust, sem tudi enkrat v teh dopustov trogu sabo takole, tak šop revij, ne?
in pregledal, to mi je bil tudi hobi računalništva, tako da sem pregledal vse in naletim na oglas, no, 32 antivirus. Pridem domov, potestiram, gledam, kaj je ta reč in vidim, da ta zadeva top shit, ne? Takoj navežem stike s principalom, gotovim, da nima zastopstva za Slovenijo, ne? In tako smo začeli sodelovati, so rekli, dajmo probati, ne? Jaz kot takratni SP-ovc, ne, je bilo zelo težko, vrsto let sem delal dva šihta, ampak imel sem fokus, vizijo, da to je dolgoročni projekt in to je to. Tako da 12 mesecev vem, da sem delal vse živo tega marketinga, vlagal svojo plačo, komplet v oglaševanje, pisal novice o teh virusih, pisal, kako se te viruse eliminira in tako naprej. V glavnem vse živo je bilo. No, potem se je pa zgodila prva prelomnica, to se pa spomnim, 13 mesecev od tega, ko sem imel jaz to zastopstvo. Kaj se je zgodil? Neko, da bi en vrat odprl, pa rekel, ej, tukaj smo, ne? Zgodil se je pa to, da takrat se je pa začel dogajati, ne? Licence so se začele naročevati, najprej je bilo to ena licenca na mesec, pa je šlo 10 na mesec, 100 na mesec, skratka zadeva je astronomsko rasla, tudi sam nisem dojel, kaj se dogaja. Tako da, vrsto let je firma rasla, zaposlovali smo, širili smo, partneri so se širili, vse je bilo super. Druga prelomnica je bilo, dajmo reči, 5 let od tega, kar sem imel zastopstvo, ker smo dobili stranko, recimo, kot je Merkur. Merkur je bil včasih firma, ki še danes nekaj pomeni, ampak takrat si rekel Merkur, pa si imel vsak posel. Ja, mi imamo stranko Merkur, ne. No, mogoče ena anekdota tukaj je bila tudi taka, jaz sem 2 let hodil, kje se matru poinštaliral, se živo skrbel, da bo ta naš program funkcioniral, pa pa prije direktor po 2 letih, prav ti dajma, ne vem, kaj ne naredim, dobil sem tako ponudbo, ki je skoraj težko zavrnem, skratka, zdaj za 2 let nam meni ta konkurenčna ponudba, ki jo že imamo noter, ne, sam zamenjamo licenco, pa imamo 2 leti, mi daje to zastojne, kaj ne naredim, ne. Pa sem rekel, Boris, ja ne vem, lej, nared po svoji vesti, ja ne. Tako da, še no sem hvaležen, da je rekel, ma ne, lej, vrgu smeti tisto ponudbo, pa je rekel, valjda gremo s tabo, ne, lej, 2 leti ste se matrali, ne, in to je to. Tako da, takrat so se pa začeli posli odpirati in to ta veliki posli, ne. Takrat smo dobili vsa telekomunikacijska podjetja, finančne ustanove in tako naprej. In to je rastel naselnih 10 let, no in 2017 se pa je zgodila reorganizacija podjetja, takrat je v podjetje vstopila Petra, ki še danes vodi vse posle v našem podjetju. Tako da takrat smo kadrovsko v bistvu zamenjali vse, sam jaz sem ostal tukaj, ne. Med drugim smo v tem času posodobili vso programsko in strojno opremo, tako da danes je pa tisto, kar si jaz želim od podjetja. Ne? Se pravi, da na telefonu točno veš, kaj se dogaja, kjeri posli prihajajo, kjeri so potencialni in tako naprej. Tako da to je to. No, skratka, po 20 letih lahko rečem hvala, res hvala vsem zaposlenim, vsem bivšim zaposlenim, vsem partnerjem, vsem strankam, vsem prijateljem, ki so pripomogli k temu, da smo danes tukaj. Tako da jaz verjamem, da bomo skupaj vsaj še naslednjih 20 let, tako da, ker ESE danes je globalno podjetje in časih, ko smo začeli, ki je bil tisto 32 en produkt, ne, danes ima ESE več kot 50 rešitev za IT podjetje, za računalniško varnost. Tako da za prihodnost si nimamo kaj bati. Tako da to je z moje strani vse. Jaz se vam bom pridružil še na koncu tega dogodka in sicer, ko bomo skupaj prešteli, koliko smo donirali društvu junakom 3. nadstropja. Hvala. Se vidimo. Hello everybody. Thank you for having me here with you. My name is Ignacio Svampato. I'm the Chief Business Officer of ESET.
It is great that despite COVID-19 pandemics and coronavirus, you know, we get together to somehow to celebrate, you know, this special occasion, the 20th anniversary of Sisplet. You know, I really didn't want to miss the opportunity of joining you. I'm at home right now. I don't have the fancy background that Damian has over there, but I'm here in Slovakia, where ESET is based. And I didn't want to miss the opportunity of joining you, joining Damian, Petra, and the rest of the team at Sisplet in this very, very special moment for everybody. Now, I met Damian almost 20 years ago, back in 2003. He looked younger, he still looks young, but no, he looked a lot younger than now. And at that time, it was when I started to be connected with ESET. It was my first ESET Partners Conference. It was the second one that the company ever made. It was probably very, very small, no more than 30 people altogether. And Damian was already there working with us. It was, let's say the good old days when we were young and full of energy. And at that time, even if ESET had one of the best antivirus in the world, you know, back in 2003, 2004, you know, we were a very, very small company. You know, we were not even 30 or 40 people altogether. Today, you know, ESET is almost 2,000 employees. You know, we're 1,900 something, without counting the people that works in our partners like Sisplet. And ESET is not only a very large company today, but it's also one of the top vendors in the world, and is the number one vendor in endpoint security in the European Union. And it's really thanks to people like Damian, like Petra, like the rest of the team at Sisplet, as well as people like you that trusted in ESET, trusted in the company when there was not a lot. No, there was just good technology, good product, and a good antivirus. That was ESET back then. You know, Sisplet and many other partners that we have in other countries, like Sisplet, are really, for us, they are the soul, the family of ESET, you know, in every country. You know, I think there wouldn't be an ESET without companies like Sisplet. And it's, we have lived many things together. You know, we have made ESET grow, we have made Sisplet grow. And we also had a lot of fun together during this time, you know, during these almost 20 years that we're working together. And in reality, if there is one partner that showed me how to make good business as well as having good fun, that has been Damian. You know, we know each other for a very, very long time. I know that he always had very big dreams and a lot of energy. And it's thanks to that energy and the support of Petra and the rest of the team at Sisplet and the rest of the resellers, partners, customers that trusted on Sisplet that they managed to grow the company this much and really become one of the best partners that we have in the region. Today, you know, we really have come a very, very long way since we started to work together, since Sisplet was founded, since ESET and Sisplet, you know, started to be partners. You know, we lived through economic crisis. You know, we lived through pandemics. We lived through a lot of different parties, a lot of different things that were good and bad. You know, wins, opportunities, some losses, and I'm really happy to see the bond that we created between ESET and Sisplet, and I hope that, you know, this is not the first time that we celebrate 20 years together, that there's going to be many, many, many more anniversaries that we're going to be celebrating together, you know, with Sisplet to really celebrate that, you know, you can make good business as well as make good friendships. Because at the end of the day, that's what is what ESET and Sisplet are about. You know, we are not only partners, you know, we are family, and we enjoy that the success of each other, and we are happy to see how we are able to grow as companies, you know, more and more every year. Now, I really hope that, as I said, we get to celebrate many, many more anniversaries together, and that the next time that we do it, we're able to do it face to face, and that we can enjoy a good celebration of the success of this partnership between ESET and Sisplet along this time. You know, hope that Damian, Petra, and their teams continue to have that amazing and positive energy along
along the way. No, because that's really what I think is the secret of Sysplat, is the energy and positive attitude that the people within the company has, and it is thanks to that we can celebrate today 20 years of Sysplat and of a very successful company and a very successful partner for us. So thank you very much for your trust, your friendship, and for the success, Damian, Petra, and Sysplat, and everybody else. Congratulations on your 20th anniversary. Thank you very much, and enjoy this moment that you have. Thank you. Hvala lepa obema šefoma. Z nami sta bila Damjan Weber, direktor Sysplat, in pa še naš poslovni partner iz ESET-a iz Slovaške. Tako da zdaj smo bili vsi skupaj, ki ste tole gledali, nekaj minut na Slovaškem. In vsi veste, kaj to pomeni, zdaj moramo v 10-dnevno karanteno ali pa na testiranje. Tako da evo ti zdaj. Ne, sem se hecam. Preko spleta velja, to ni treba nobenega testa. Sem pa malo razmišljal jaz vseeno. No, ESET in Sysplat v bistvu se ukvarjajo z virusi, če tako pogledamo. Ne. Oni zdravijo računalnike. In malo sem razmišljal, glede na to, da so že recimo Sysplat 20 let v biznisu, ESET 30 let v biznisu, oni znajo te protivirusne zadeve že zelo dobro prodati. In virus je mogoče ena beseda, ki smo jo v zadnjem letu pa pol slišali res največkrat od vseh besed. Ne. Virus, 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 virus. No, pustimo zdaj, ok, računalniški virus je ena stvar, človeški virusi so druga stvar, ampak glede na to, kako so Sysplat in ESET že v to noter upeti, koliko oni že znajo to dobro prodajati. Jaz sem malo razmišljal, zakaj se ne bi oni recimo, ok, naslednjih 20 let mogoče še odpravljen manjši oddelk, pa se usredotočil še malo na človeške viruse. Ne? Ker zdaj te firme, ok, velikih je, Moderna, Pfizer, Sputnik, vsaka vas dela svoje cepivo. Ne? Ampak problem je pa, prodati ga ne znajo. Ne? Oni že delajo cepivo, ampak kot vidite, ne znajo dobro prodajati, ne znajo dobro dostavljati državami in se zakomplicira. Ne? Nekdo, kaj pa že toliko časa v temu, da zna ljudi prepričati, da je to dobro, bi pa po moje klele zelo dobro izkoristil to tržno nišo. Ne? Zato, ker ljudje so skeptični, ljudje ne vejo, ti ta cepiva, je to dobro, jaz pa ne vem, ali se cepil, ali se ne. Ej, če bi ESET to delal, ali pa Sysplat, oni bi naredili eno dobro cepivo, zdaj doktorjev, ki to delajo, itak že veliko, oni to znajo. Lepo enega najamejo, mu dajo eno pisarnico tamle v Ljubljani, on razvije to cepivo in potem lepo prodajo, ker vidim, kako to gre. Jaz sem šel na ESET Slovenija stran in sem videl, kako to poteka, ne, s temi protivirusnimi zaščitami in isto bi lahko delali za protikovidno virusno zaščito za ljudi. A veš, če lahko za računalnike zavaruje, zakaj ne bi zavaroval še ljudi? In bi naredil ful dobro foro, a veste, tako, kaj imaš za računalnike, bi vzel lepo 30-dnevni test. Ne, 30-dnevni test vzamaš, si lepo naložiš v telo, 30 dni testiraš, da se prepričaš, aj dobro, a kaj škoduje, a pomaga, a veš, in teh 30 dni si daš duška, a ne. Delaš pač vse tist, kar v bistvu ne smeš. Greš med ljudi, ne umivaš roke, ne, ližeš ne, od dvigala gumbe, telefona ne umivaš, si ga vsake tok časa malo čez obraz daš, da vidiš, če dela. In seveda, ko vidiš, da to dela, ne, da so to kvaliteten protivirusni program, si naložiš. Naložiš se lepo ESET protivirusni protikovidni program, lahko vzameš tudi tacga za celo družino, a veste, zavaruje več naprav hkrati, se temu reče, a ne v vašem primeru več družinskih članov hkrati. Kot sem videl, je tudi popušča si virusni program naložil za 2 leti, tako da klej bi tudi po moja, veš, se bi rekel, lej, ta teden, tretos grem na morje, drug let grem tudi na morje, valjda boš vzel za 2 leti, daj cnejš, a ne? Veš, na Gorenjskem bi to sigurno ful dobro prodajali, mi bi valjda gledali, čim cnej je, bolj še, tako da bomo pri njih vzeli, pa še za ston testiraš, 30 dni, top. Tako da mogoče je malo zarazmišljati v to smer, da bi se lahko lotel tudi recimo za ljudi, pač teh protivirusnih programov, a ne? Ker to je zdaj zelo in. Ker tale korona, ne, zdaj mislim, da kdaj bo. 4. marec je obletnica prvega potrjenega primera v Sloveniji. Zaprav, 4. marca, to je naslednji teden v sredo, se mi zdi, da smo 4. ali v četrtek, je obletnica prvega potrjenega primera v Sloveniji, ki smo prvega odkrili, smo rekel, oh shit, enega imamo. Ne, in takrat se je šlo pol vse nadal, v enemu tednu so že zapirali. In moramo priznati, da nas je malo vrgal. Takrat bi bilo fajn že imeti kakšne te protivirusne zadeve. In, jaz sem vse nekaj časa sem bil tako kot vsi, slabe vole. Jaz sem bil, sekiral sem se, res, ni bilo biznisa. Nam so vse dogodke odpovedali, stand-up, vse, kar sem imel, nič ni bilo. Potem sem pa začel gledati pozitivno. A veste, vse je bilo vse zaprt. Bile so zaprte gostilne, fine restauracije, bile so zaprte trgovine s cunami. To je bilo prvič v zgodovini, v mojih skor 40 letih, da moja draga 3 mesece skupaj ni rekla, da nima nad za oblečiti.
Ni jamrala, nič, to je bilo to. Dve trenerki imela sivo, pa črno, pa dve pižami. Po treh mesecih je pa začela jamrati. Ja, imam malo pižamo v guljo, sem rekel, ni panike. Sem mi dal svojo kartico, sem rekel, pet nazara, pa naroč. Ampak pa smo pa začeli spletno nakupovanje. Veste, vse veste, kako je spletno nakupovanje. Naročiš, dobiš, ni v redu, pošilaš nazaj, naročiš, dobiš, številka ni v redu, pa zmanjka artikla, ki ga hotel, je out of stock, v glavno, pa se je življenje spet zakomplicirano. Ampak tri mesece je bil mir, to je bil zen. To je bilo prav uno. Moški smo spet postali moški. Jaz sem začutil uno prvinskost vseb, ne, takrat, ki je bil ta COVID na vrhuncu, ko smo se vsi bala, veste. Kako je bilo včasih, ne, kamena doba, takrat, ko so še bili desci, uni, ne, ko je šel, vzel je sulico, skalo, nekaj je vzel, šel iz jame ven, ne, prej še žena rekel, uga, uga, ne, to je bilo to, uga, uga, to pomeni, draga, dragi sin, draga žena, grem lovit sablezobega tigra, mogoče me ne bo nazaj, če me ne bo do sedmih zvečer, ne me čakati, verjetno nisem preživel tega lova. Pač, uga, uga, ne. No, jaz nisem rekel uga, uga, sem pač daljšo verzijo povedal in sem šel. Nisem vzel sulice, vzel sem ono rokavice, prorokavice smo imeli na začetku maske in sem šel, tako kot včasih, prvinski moški, tvega življenje, šel sem na lov, tvega življenje, da v družina sita in sem šel, ne, v Hofer. Ker če že moram umreči, me vživi razdobo, ne, me saj po Hofer ceni. Veš, to pa ne bom sedal, ne. In jaz moram priznati, jaz sem en tistih ljudi, to mi gre malo težko z jezike, to moram priznati. Jaz sem en tistih, ki sem kupil ful WC papirja, ok. Res, ne hecam se, vsakeč, ko sem videl na Facebooku, ki je nekdo objavljal foro, pa so vsi komentirali, kakšne budale, kva jim je treba WC papirje. Ja, jaz sem bil ta, jaz priznam, da sem bil en teh. No. Jaz ne vem, zakaj, jaz sem prvo pač sem pomislil na WC papir. Ne, ker ne vem, kako ljudje tega ne razumejo, ker si brez WC papirja, si najbolj nemočen, si predstavljaš, na WC-ju si, pogledaš njega, ej, lažje zdržim brez hrane, brez vode, pa da mi na WC-ju doleti, da mi zmanjka tega WC papirja. Pač, meni se je zdel to zelo pomemben. Šel sem v DM-a po WC papir, po plenice pa po mleko v prahu. To sem kupil, tega sem kupil ful, pač kar je šlo. To priznam. Ni me sran to priznati in sem pa gorenc, ne, to pa vedno govorim, vedno rad prišparam. In kjer WC papir sem kupil, takrat začetek marca, pač unga, ki je bil v akciji, ne, in kjer WC papir je marca v akciji, je od novega leta. Jaz, ko sem imel WC papir 12 sem jih kupil, spomnil se, 12, vse, pač vseš božični WC papir sem kupil, gor so bili jelenčki, unizvončki, jingle bells, ho, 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 je pisal. V bistvu sem kupil toliko WC papirja z božičnimi okraski, da je moja rit cel let mislila, da je božič. Zmanjkal mi ga je pa konc novembra, se pravi, da lik je bil božič, sem imel navadenega belga in rit ni vedla več, kva se dogaja, je bilo tako, kaj zdaj to, aj božič, ni božič, ja, zbegana sem. Res, to je bilo, WC papirja sem ful kupil, kupil sem pa tudi kar nekaj paštetno, to sem tudi kupil, zato ker imam rad paštete, ne, da zaradi kaj drugega. Pa sem pol izkoristil priložnost, ker meni moja vedno govori, ne se ne rabimo, ne zdravo, a veš, ne sme biti preveč paštete, sploh te pakirane, kakšna domača je še fajne, pa sem kar izkoristil, no, zato ker jaz sem že od nekdaj fan paštet, ne, še iz starih časov, ko sem bil še mejhen, ker so bile še tiste paštete, ne, v stari Jugoslaviji, če se spomnite, v 80-ih je bila pašteta tako trda, da smo mogli imeti ali prepečenca ali pa star kruh, ker drugače nismo mogli namazati, ni šlo gor, ne. To je bilo ono, mehak kruh, si kupil štruco, to je šlo kar skos. Je bila tako trda, ona želatina in to se v krok obrnil je bil kadoruča, ki ste oblike, ne. Zdaj argetica, to z grisinijem lahko zameš, poješ, noro. Ampak sem kupil toliko paštet, da sem nekaj ugotovil. Ugotovil sem, da jih ne razumem. Ne razumem paštet. Zdaj, kaj ne razumem, da vam razložim? Zdaj, ok, okusi, ne, vse vemo, ne, pač ok, kokošja pašteta iz kokoške, logičen, puran je iz purana, tunina iz tune, jetrna iz jetrc. Kva je čajna? Prosim lepo, kaj je čajna pašteta? Zakaj je čajna? Kaj je hibiskus? Ne me zafrkati, kaj je skamilce narejena? Pač ni, ne more biti čajna in to je jasen, ne. Ampak dobro, če ni čajna, ker vsi vemo, da ni, zdaj, kva se potem tako imenuje, kaj? Ok, en mi je enkrat rekel, ja, zato, ker jo serviraš ob čaju. Ja, kako serviraš? Kdo je kdaj rekel, ej, veš kaj, zdaj le pa meni to, ker na pašteto ob tem čaju paše. Veš, ker če bi bilo to logičen, bi v lokalu, kak pre kavici dobiš piškot, dobiš čokoladko, vedno v njih fancy kafiči, dobiš še rogljiček za pol cene zran, ker paše, ja, veš, kava, rogljiček. Zakva nikjer ne dobiš, naročiš čaj, pa ti zran namaže še malo paštete, pa ti vrže zran, reče, ja, kolega čajna, paše zravena, nekako nisem na to pomislil. No in ne vem, res, ne vem, čeprav, če se vrnemo na to, ne, da je vsejen večina paštet, oznaka paštet, okus, kokošja, puranja. Kva je poje turistična? Kva je v njih
50 Kitajcev, ki je pogrešanih iz zadnjih 10 let. Ali pa še hujš, ta pa veliko razloži. Kekec pa šteta. A? Ker kekca tudi že dolgo nismo videli, ne, koliko časa, kdaj so na zadnje posneli. 30 let nazaj je bil zadnji kekec. Tako da jaz bi se malo zamislil na temi paštetami. Tako da jejte tisto, ki veste, kaj je. Okay? Ne, te kekec turistične, to je vedno malo sumljivo. Jaz ne vem, koliko dobra reklama je to za Slovenijo, da mi prodajamo turiste noter v paštetah, pa kekce, pa to. Zdaj, razen, če hočemo na ta način malo pridobiti ljudi, a veste, da rečejo, ma, tale Slovenija je pa zanimivo, gremo malo tvegati življenje, a veš, pa gremo probati, če preživimo. Ker dobra reklama je tista reklama, ki si jo človek zapomni, to vsi vemo. Ne? Zdaj, ne glede na to, koliko je čudna, koliko je butasta, mor si jo zapomni. Zdaj, recimo, nepar takih, ki sem si jih jaz zapomnil, kakšne dve let nazaj, ko smo se še vozili v taksijih iz diskotek, sem se eno zapomnil, ful dobro. Se verjete ni še zdaj, Taksi Laguna pa Taksi Metro sta jo imela noter, mislim, da je 10 let noter reklama, za Fight Club Gepard. Verjetno ste opazili tak črn zaslon in noter je en tako, en fighter in en gepard zadaj in gor piše Fight Club Gepard. Genialna reklama, butasta, ampak genialna. Pazi, kako gre. Fight Club Gepard, nudimo boks, tajski boks, judo, karate, MMA, rojstnodnevne zabave. Sem si mislil, pa kje si ti rojstnodnevne žurke najdu, kle zraven uvaljit, pa kako si pršu na to idejo, veš? Kakšna je to žurka? Najprej fight, popa, žurka, popa, malo se ga bomo napili, enega bomo razbili, popa, žurka dalje. Una čefurska rojstnodnevna žurka, direkta, veš, morjo se teps, ne. Fight Club Gepard, gremo. Mislim, kje si najdu še to zraven? Ampak je dober, veš, kaj se ti da misliti, ne, ker recimo, če gledamo še kakšne druge take, kaj bi bilo lahko, ne, jaz bi recimo delal reklamo za wellness klub. Ne, recimo, ajde, wellness klub in bi imel reklama, wellness klub, relax, nudimo savne masaže, pedikura, manikura, kebab. Ali to je čist neki kontra, vrš kebab zraven, ne zasmradi vse, ker ni lepšega, predstavljajte si masaža, ki verjetno že tudi en let pa pol niste bili, a ne, jaz tudi ne, ampak predstavljate si uno tajska masaža, una muska zran, ting, ding, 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 da je una te fajn masira, lepo čist, un zen, pa fajn zasmrdi, potagovajmo kebabu, pa pekoči, ono. Ni lepšega, to je, mislim, to te odnese res v drug svet. Popolno. Top res. Recimo, imam tudi daj kakšne, se ne vem, če se bo to videlo, ampak videl sem eno ful dobro reklamo, nevice, dobro. V glavnem, sem prav slikal, genialna, res, na enem kombi v Ljubljani je, po mojem more biznis res dobro laufati. Malar Primož, to je en malar, ki si spomnil genialno reklamo in en let nazaj imel Jumbo pr Jurmanu, to je bilo vse. Zdaj ima kombi je po celi Ljubljani, tako da biznis se je razširil, zakaj je zaradi dobre reklame. Pazite, kako gre. Malar Primož. Sliko pleskarstvo, izdelava vseh vrst fasad, zaključna dela v gradbeništvu, pridemo tudi na dom. Pa kje si bil do zdaj res, ono, kje se do zdaj ben izpolnil to povedati, a veste, kje so bili taki malari, a veš, jaz sem cel življenje razmišljal, ka bom imel bajto, ka imel stanovanje, kako bom vrgo vam fasado, pelov nekam, da zrihtajo, pa nazaj noter betoniral, res. Končno se je najdu en, ki pride na dom. To smo rabili, res, malar je Primoža. Recimo tudi naši južni sosedje imajo par dobrih. Ena iz Srbije, to je Tihi dom, to je pogrebni zavod, imajo tudi ful dober slogan. Tihi dom, vaše je samo, da umrete, ostalo je naša briga. Da se nam še pol matro, a veste, poskrbimo za vse, to je to. Isto je na dobre iz Hrvaške, tudi na kombiju, ki zgleda, zdaj je dobro na kombiju reklamirati, ne, to je v bistvu zdaj najbolj pali. Imajo pa stolarska radionica, to je mizarska delavnica in imajo slogan, delajo koljevke, to so v bistvu zibelke. Ne? Zibelke delajo v tele mizarske delavnici in imajo slogan, mi radimo koljevke, vi djecu ili po dogovoru. Ono vse se da zmeniti, noben problem. Ne? Tako, kot sem rekel, dobra reklama je tista reklama, ki si jo zapomnimo. In v Sloveniji imamo en res, res dober primer človeka, ki se zna zreklamirati, ker nas bo vse malo zabolelo zdaj, ki bom rekel ime, ampak vsi ga poznamo, ker pomeni človek se zna zreklamirati. Damjan Murko, evo. Ja, vsi ste, o, Damjan Murko. Zdaj, ja, se zdaj tudi on majičkem bolj v penziji, ne more nastopati, ampak verjente, ko bo prišel nazaj čas, se bo tudi on vrnil, ne gre brez njega. Ampak on se zna, ne, to je meni zanimivo pri njemu. Veste, vsi se mu smijemo, ampak vse on to hoče, ne. On se zna zreklamirati, ali naredi eno pesem na let raven tok, da je nekaj od njega, ali posname on koledar, fotke na pol nage, ali
Recimo ena ful dobra, ta mi je bila ful všeč, na Facebooku je napisal Novovo je v svoje dejavnosti. Prav tako je na Facebooku napisal, mislim, da je bilo 3000 lajkov, takrat, ko sem jaz pogledal. Bog ved, koliko jih je bilo kasneje. Je napisal Novovo je v svoje dejavnosti, napisal je takole. Od sedaj naprej me lahko najamete tudi za petje na pogrebih. Naj bom z vami od začetka do konca. In najboljši del, rezervacije so možne tudi vnaprej. Ja, sem si mislil, koliko vnaprej, res. Moram sam malo spiti v mestu, da zdaj bom izkoristil tale trenutek, da nazdravim z vami za rojsten dan, ker ne vem, če je že kdo rekel, verjetno je, ampak jaz bom zdaj vmes, ker da ne boste pozabili, a veste, ker smo vam poslali steklenico vina in mislim, da je prav, da mečkem spijete, tako da nazdravje za 20 let si splet. A, evo, tako da gremo naprej. V glavnem Damjan Murko je en tak človek, ki ga vsi poznamo. On je tak reality show na dveh nogah. In reality show v Sloveniji se mi pa zdi, da so tudi malo zašli. No. Vse, ok, pustimo zdaj te zadnji ljubezen po domače, pa to je šlo že čist. Ampak če se spomnite nazaj, ne, Big Brother je bil prvi reality show. Tam se je videl, kako gre to nadol. In če se spomnimo, kaj je bil škandal takrat, kaj je zdaj. Ne? Zdaj so škandali, spomnim, ne bom govoril kaj, če kakšni otroci gledajo, ne bom uporabljal teh besed. Ampak škandal prvega reality show, prvega Big Brotherja. Največji naslovnica, kar se je zgodila, največji šok, največja groza je bilo, a je una jedla sir, a ni jedla sir. To je bilo to, to je bil škandal. Si jedla sir, nisi jedla sir, en je še vrgo not sir, bo pojedla ta sir, ne bo pojedla ta sir. To je bil škandal, razumete? To je bilo ono največ, kar je lahko. Pol je šlo pa sam še na dole, res, pa je bilo pa sam še una beseda na K, pa konča se na A, pa ne bom več preveč govoril. Ne? Zaden Big Brother, ki je bil še nekak tako, no, da je bil čusten, da je bilo nekaj čustev noter, je bil ta, ki je bila Pija. Ta punca oziroma fant, ki bi reč bil punca in je cel Big Brother bil žalosten, kako pač ne želi biti v moškem telesu, da je pač on ženska. In res, to je bilo emocionalno. No. Bile so emocije, začutil si to bolečino in zelo lepo je bilo in lep govor je bil, ko je ona rekla, se vprašali, Pija, če boš zmagala, kaj boš naredila z narim? In je takrat res lepo povedala in rekla, ja, če bom zmagala, bom dokončno dala lulčka stran in bom postala ženska. To je bilo res ful lepo, res. To je bil končno en iskren zmagovalec reality show. Končno en, ki je priznal, da boš odnaril kurac. In, ampak morale ljudi šla tja, no? Morale ljudi šla tja. Ljudje ne znajo danes več niti pozdraviti, niti v mailu. Veste, zanj sem dobil en ful hud mail, mislim zanj, zdaj že nekaj časa nazaj, ko se je to še počel. Dokaz, da tudi dober dan v mailu ne znamo, ki je simpel. Ne? Vživo verjamem, da kdo pozapam. Ampak mail pa rečeš, dober dan, lepo pozdravljen, to pa to me zanima. Ne? In nekdo mi je poslal popraševanje in to je šlo tako, neč dober dan, lepo pozdravljanje. To je dobro se je takole začel. Alo, a bi vrtel musko na mojemu rojstenmu dnevu? Tist tudi vabljen. Se mislil, bravo, legenda, res, ponavadi grem kar nepovabljen delati. A veste, sploh me ne rabeš vabati, jaz bom prišel, neč namo računa roka, pa gremo. A veš, mislim, res, človek si zamisel, ne. Ljudje tudi daril ne znajo več kupovati. Zdaj je bil Božič in letos sicer je bilo teh daril malo manj, tudi dobro, bila so poslovna darila, ampak dobil sem enkrat za Božič najbolj butas daril na svetu. Za me. Pač, če me kdo pozna, pa mi kdaj hotel to kupiti, prosim, ne. Tak, lonc, noter je bilo fuljenih sestavin, gori pa pisali, dodaj malo vode, speci na 220 stopinj in imaš božične piškote. Sem se mislil, pa kašen je to daril, kaj da si moram sam piškote peči. Veš, kaj pa mi malo bolj človek poznal, mi kupo Oreo ali pa samo ne tamale, 50 centov, pa sem vesel. Odprem, pojem, rešen. Ampak ne, en si je rekel, da bom malo umetnik, pa mi je dal naredi si sam piškote. Veš, in mislim, grozen, no. Zdaj, če kdo to vam naredil, če vas je takole hotel krog prinesel, lahko mu vrnete. Evo, jaz bom to naredil, tako je zdaj naslednji Božič. Ja, malo bom počakal zdaj, ne, prej se malo poleže ta prah, a veste, da v pozabu, kaj je naredil, pa ga bom pa enkrat upalil, ne. Šel bom v Obi ali pa v Bauhausa, kupil bom tako žakel cementa, 10 ceglov, zraven bom napisal, dodaj malo vode, še malo ceglov, pa imaš bajto. Ne, bo videl, kako bo ironija po hrtu udarila. Ker ironija je hecna stvar, ne. Ironija, veste, kva je ironija? Ironija je, da v Sloveniji lahko kupiš psa na bolhi. To je recimo, to je moja najbolj inteligentna šala, to je to, bolj, ko to ne gre. Ali pa ironija je recimo, da se jaz delam norce iz
čefurskih fight klubov, a v bistvu imam jaz bebo čefurko. Mislim, že skoraj ženo ima, 8 let sva skup otroka ima. Moj otrok je v bistvu pol čefurče skupaj. Mislim, jaz to odpravim ljubkovalno, ne, čefurčok. Po moje tudi rečem čefurkica, ne, ne tako, da bi kaj slabega mislil. Ne. Vse vem, v bistvu vsi vemo, kaj pomeni čefur, beseda v slovenskem slengu. Čefur je pač nekdo iz juga, ki ti za brez veze zateži in je agresiven do tebe. No, tako da zdaj je sploh zadnje let, ker je karantena moja, saj ne 3-4 na teden upravič to, da je čefurka. Tako da. V bistvu niti nisem toliko zgrešeno. Ampak je pa ful dober. Zdaj ne vem, koliko med vami, ki tole gledate, je v mešanih zakonih, ker pač pomeni moški, ali moški iz enega dela Balkana, ženska z drugega, ampak moram pa povedati, da to je pa, je pa zabavno, dolg čas pa ni nikoli. Ne. V bistvu je res je fajn, z mojemo zelo, zelo je ta temperament razvita, veste, v bistvu, jaz sem čisti Slovenc, ne, čist, kar gre. Zdaj ne vem, koliko poznate Kran, moja mati je Šenčurja, moj fater je z vasi, ki se reče Britov. Vmes je sam gmajna, to je ono najbolj Slovenc, kar si lahko. Fotr šel v sosedno vas poženil s kolesom, ker je super, ne, včasih 40 let nazaj. Se ne veste, kaj je bilo v isti vasi. Ja, so bili lahko tu žlahmo bolj. Ampak v glavnem, on je šel v sosedno vas poženil in super. Ampak moja punca, ona je pa čist zmešana. To je pa ona, ona je pa pol bosanka, četrt srbkinja, pa četrt hrvatica. Zdaj, občasno ima tudi malo slovencev vse. Mislim, jaz se rad hecam, ka midva seksava, je tako, kada bi spet Tito vladal, veste, cela Jugoslavija je združena. E, še kdo, kdaj vmes rečem, pazi zdaj, da bo leto 91, pa na kašno leto 91, Slovenija se bo odcepla. No ja, in se je Slovenija marca, 3 leta nazaj, odcepla malo prepozen, no in pol pa je bilo, ne, pol pa preletu ta malo pol čefurček. Tako da, ampak je super, zdaj smo trije, ena čefurka, en Slovenca, en pol čefurček in imamo the best, se imamo, ne. Tako da v bistvu je ful fajn, no, v bistvu je ful fajn. Imam še eno modrost, ki mi jo pa dedek enkrat rekel, ki je bil še živ, moj dedek iz Šenčurja, vi ste tam obel tako po domač govorejo, ne. Iz Šenčurja je bil dedek, ki mi je eno modrost povedal, pa bom tole zdaj za konc, mislim, ne, čist za konc, ker nas čaka še vrhunc našega srečanja. S tole modrostjo bi zaključil, dedek je bil vedno tako, veste, vedno imel na svete za me, ne. Ampak da potiham, ne, ker babica je bila večja od njega, pa ni hotel pred babico biti pameten, ni vedno tako bil potihan, kao, pšt, klemam, pejcem. Sem rekel, kva je dedek, rekel, pošuš, ne, slab je slišal, pošuš, to je bom potihan govoril, pošuš, seksej, dokler je toja še mlada, ka baba je tako ka bajta, sem rekel, tako ka bajta, rekel, tako ka bajta. Doseženo določeno starost, jo ne moraš več podreti, rata kulturna dediščina. Sam tako, da veste, tako da upam, da boste uživali v današnjem večeru, potem, ko mi nehamo, ker konc koncev imate steklenico vina, upam, da ste že vsaj na polovici. Če ste z družino, z otroci, pa tudi upam, da se imate fajn, se bo išli spati. V glavnem, dragi gledalci, dragi vsi, ki ste z nami na temle rojstnem dnevu na 20-letnici Sisplet, čaka nas vrhunec današnjega dogajanja, čaka nas kviz Lepo je biti Robert Kranjec. O, a vidva sta tudi le? Ja, valjda, šel sem po paket za celo familijo, pa še hude maske dobiš. Ised poskrbi za vse, še za psa in mačko. Pozdravljeni nazaj v našem mini studiju, kjer se bomo zdaj premaknili nekaj 100 km severo-zahodno. Gremo v Oberstdorf, z nami pa je Robert Kranjec v živo iz Oberstdorfa. Robi, živjo! Živjo, Klemen. Mogo bi biti z mano v studiju, pa si pobegnil v Oberstdorf. Kaj se je zgodilo? Ja, veš kaj, naši fanti imajo svetovno prvenstvo, pa punce, pa in pač moram biti z njimi, da sem v support, pa da pomagam pri kombinzonih. Pa pa podobne stvari. Ti v bistvu zdaj šiveš, se pravi, delaš kombinizone za naše tekmovalce. Tako je, ja. Ja, ker letos se ne par se jih že diskvalificirali, ker nekaj ni bilo ustrezno. Ja, ne, enega najsme smo letos diskvalificirali, ampak klej, Klemen, to je tako, če bi bil jaz,
tak, kontrolira, bi bil celo svetovni pokal diskvalificiran. Aha, pa si pa ti zelo natančen, tak. Lej, vsi hodimo po meji, vsi probamo golfati, to je resnica. Opa, kakšne interne informacije imamo. No, ne povem za vse naše gledalce, zdajle, z Robijem se že zelo dolgo poznava, mogoče bova zato mečkem bolj domača. Jaz seveda Robija zelo spoštujem kot človeka, kot velikega letalca, ampak vse se poznava že, mislim, da Robi koliko, 30 let? Ha? Tako da bova malo bolj domača. Kdaj sta začela skakati? Kjerega leta je bilo to? To je bilo 91-ga, 92-ga, tam nekaj. 91-ga, 92-ga. No, jaz sem sicer potem po 3 letih odstopil Robiju mesto v reprezentanciji, ker sem rekel, da ne mora biti 2 leteča kranca, pa sem potem Robiju predal to. In vidim, da je dober izkoristil, no, še vedno je zelo znan po svojih dolgih poletih. In seveda, Robi, zdaj bova kar začela zares. Lepo pozdravljen v kvizu, lepo je biti, Robert Kranjec! Ja, to je bil zdaj tale spontani aplavz publike. Pripravil sem ti, mislim, da je 10 vprašanj. Zelo težka so. Je pa od teh vprašanj tudi odvisno, koliko denarja bo šlo v dober namen. Tako da te dam mečkam pod pritisk, več pravilnih odgovorov boš dal, več denarja bo šlo še zraven v dober namen. Tako da malo ti bom pomagal, preveč pa ne. So pa to vprašanja tudi iz tvoje karijere, iz smučarskih skokov, tudi vprašanja iz sveta, ESET-a, Internet Security-a, ker konc koncev si ambasador ESET Slovenije. In domnevam, da zelo dobro poznaš to, česar ambasador si. Tako da kakšno vprašanje bo tudi v to smer, ampak ne se bati, ni toliko težko. No, dajva. Si pripravljen? Greva. Gremo kar prvo vprašanje. Robert Kranjec, leta 2012 si postal prvi slovenski svetovni prvak v poletih. Kako dolg je bil tvoj finalni skok v Vikersundu? A se spominjaš? A je bil to A220, B230, C244 ali D260 metrov? 244. A ne boš nič polovičke glas publike poklical prijatelja? Ne. Ne, 244 metrov, si prepričan. Čeprav je takrat doktor Andrej Stare rekel, da bi bilo 200 čist dovolj za zmago, praviš, da si poletel kar 244. Ja, ne bi bilo 200, če je šel za mano koh, pa je padel 243 pa pol, pa je šel pa Norvežan 233. Glih prav sem šel. Glih prav si šel, 244, pravilen odgovor, bravo. Vidiš, ni težko, a? Ne, sem upam, da boš tako lahko imel naprej. Žal ne, to je bilo zdaj za ogrevanje. Greva naprej z računalniškimi virusi. Kako se imenuje računalniški virus, ki se sproži 6. marca in zbriše vsebino trdega diska? A je to A, virus Shaq, naj povem Shaquille O'Neal, tudi praznuje 6. marca. Je to Bučanova gripa, ker tudi Bučan praznuje 6. marca. Je to virus Michelangelo ali je to virus komp demenca? A. A, misliš, da... Misliš, da je kar Shaquille O'Neal, da so po njemu pojmenovali virus? Yes, ne bi, recimo, Michelangelo, če te bomo še malo pomagali, no, Robi, no, ne moreš se kar takoj odločiti za Shaquille O'Neal. Ne, drugače tvoj ime je zanimivo, ne? Ja? Ti si bil kar tam sumljiv. Ne, C dam, lej. C, virus Michelangelo. Ja. Ja, tudi Michelangelo ima 6. marca rojsten dan, ne? Tako da, pravilen odgovor, virus Michelangelo na njegov rojstni dan se sproži in zbriše vsebino trdega diska. Sicer sem jaz tudi zelo dobro v virusih. Kaj si rekel? Pravim, da tvoje ime je bil tudi tam sumljiv malo. Ja, jaz sem zelo dobro v teh virusih, moj računalnik jih ima kar nekaj, sicer ne vem, če sem jaz za vse kriv, ampak če obiščeš čudne internetne strani, se pojavijo čudni virusi. Tako je to, ne. Pa tudi Shaquille O'Neal je malo sumljiv, ampak Michelangelo bo kar prav. Greva naprej. Zdaj imamo pa mešano vprašanje, mešano na žaru. Kateri skakalec ali skakalka ima največ zmag v svetovnem pokalu? Je to A. Mati Nikenen, B. Franci Petek, C. Gregor Schlierenzauer ali D. Sara Takanashi? Sara, ja. Sara je. Se pravi, največ zmag v svetovnem pokalu ima ženska, več kot moški.
60 zmag imamo. No. Okrogli 60? 52. Ja, 52 ima pa šlirenca. Robi, jaz ti ne bom porekal v vlade skoke. Sara Takanaši, pravilno odgovor, bravo. Dobro nama gre, vidiš, no. Zakaj je bilo? Zdaj 1, 2, 3, 4 vprašanja, brez problema. Za šalo. Oziroma 3 vprašanja, brez problema. Greva naprej. Najstarejši zmagovalec tekme v skokih je. Ali je to Takanobu Okabe, Norjaki Kasaj, Robert Kranjec ali Jernej Damjan? Kasaj. Kasaj, koliko je bil pa star, ki je dosegel to zmago? 40, 41, ne. Bil je star 42 let. Da, če grejo po vrsti Takanobu Okabe je zmagal pri 38. Robert Kranjec pa je pri 34. To je bila njegova najstarejša zmaga. Jernej Damjan tudi pri 34, ampak par mesecev je bil mlajši kot Robert Kranjec, ko je zmagal. Norjaki Kasaj, pravilen odgovor, pa 42 let, bravo. A je kakšna taka prigoda z Norjakijem Kasajem? Ker vi se mi zdi, da ste se z Japonci vedno kar dobro razumeli. Sploh vi, kaj ste malo starejši. Lej, čak ti mi nekaj pokazal. Ok. Kaj imaš Norjakija Kasaja, ki tam... Se je bilo kar hecno, kot Norjaki Kasaj preletel iz ovinka. Ja, mi da se vsak let kape menava. A, kako dobar. To je kapa od Norjaki Kasaja. A, the best, ej, top. Bravo. Ej, sam da vem, da vam povem vsem, ki to gledate, to ni bilo zmedeno. Ne? Zdaj robi res. Prvo neku asa iz rokava. Jaz sem gledal kape v prostem času nosem, veš. Aha, super, evo, the best. Torej, Norjaki Kasaj, najstarejši zmagovalec tekme v skokih. Greva naprej mečkem bolj tehnično. ESET vprašanje, koliko naprav lahko zavaruje ESET Internet Security Box? 1, 2, 38 ali 3? ESET Internet Security Box, koliko naprav lahko zavaruje? Robert Kranjec, seveda ambasador ESET Slovenije, bo tole stresil, kaj iz rokava. Lahko ti pomagam, mečken, nimaš toliko rokavov, kot naprav lahko zavaruje ESET Internet Security Box. Saj ne, zdaj le hkrati, jih nimaš toliko. Toliko ti lahko pomagam. To je mogoče malo težje vprašanje. Tako, ko se rekel, 1, 3, 5. 1, 3, 38 ali pa 3. Ne, zdaj se še ti zmotil. Kaj zdaj sem se še jaz zmotil? Ja, kako greva? 1, 3, 5. 1, 2, 38 ali pa 3. Se pravi, vprašanje A1, B, 2 napravi, C, 38 naprav, kar je ful naprav, ne vem, no, mislim, če so malo saj gorenci po duši, ne vem, če bi zdaj je lahko, a veš, ena tok naprav zavarovala, ki pa tudi ni benega biznisa. Ali mogoče odgovor D, 3. A si rekel D, a sem slišal D mogoče, 3. D si rekel, a ne? Da. Da. Bravo, odlično. Neverjetno, ja. Robert Kranjec obvlada ESET Security Box in pravilen odgovor. 3. Gremo malo nazaj v zgodovino zdaj pogledati. Zdaj, kjer so bile tvoje prve zimske olimpijske igre? Kje si ti prvič skakal, letel? A se spomniš? Salt Lake City. Salt Lake City. To je bilo katerega leta? Ja. 2002. 2002. Kje so bile pa prve zimske olimpijske igre? Se spomniš, so bile to Nagano, Japonska, Innsbruck, Avstrija, St. Moritz, Švica ali Chamonix, Francija. Torej, prve zimske olimpijske igre. Kje so bile? Za sme pa dolgo. A sem te? Ja. No, dejva povrstno, zdaj. Lej, posod so bile. Ne, zdaj meš pa mogo pomagati, veš. Posod so bile. Ja. Posod so bile. Innsbruck ni bil, to dan kujvan. Dobar, v redu, ne bom neče rekel, lahko da imaš prav, ja. Innsbruck ni bil. Nagano, Japonska, se mi zdi, so tudi malo novejše tam bile. Ne, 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 ne. Nisem mogel gor za Evrope iti. Ja, prve, ti si rekel prve zimske, ne? Prve zimske, ja. To je še vedno delač nazaj, prve zimske. Nisi tam nastopil. Ja, no, ja, sam. 98 ga so bile Nagano, sem koliko pa prej, so bile pa prej. Čak, vas rekel, Chamonix, ja, Švico izber. Švico, ne, Chamonix je Francija.
Še mu ni Francija, ne. Pizda pa. Ta še mu ni se dobro slično, ne. Jaz bi rekel. Ja, ja. Lahko pokličeš Maš... prijatelja, lahko pokličeš prijatelja. Aha, biš poklical prijatelja. Ne morem, ker so na telefonu midva. Kaj da? Ne morem, ker sva na telefonu. Se lahko pokličeš prijatelja Klemena Bučana. Mogoče. A ja, ej, dej, dej Google, dej Google, Google partisa, no. Google, okej, okay. A zdaj si me poklical, da ti pomagam. Okej, okay, yeah, Robi, živjo, kaj me rabeš? A zimske olimpijske? Povej mi, prve zimske, ja. Prve zimske, kaj? Škar, rava nekaj yeah. Dena, meni kus vodam, ampak okej, okay, ne ti bo prve zimske olimpijske igre, čak olimpijske igre, čaki sa mečkan sekunda, googlam, googlam, olimpijske igre so bile... Aha, leta 1924, te je to zanimalo. 1924. To, kje, kje so? Ja, Šamoni, Francija. Evo, v redu, man. Okay. Ajde, čau. Hvala, ajde, čau, jo. Robi, živjo. Ja, čau, živjo reč. Si dobro prijatelja. Šamoni. Šamoni, Francija. Bravo, ja. Kako si vedel, odlično. Evo, Šamoni, Francija, pravi odgovor. Tole moram prav zaplavskati. Dobro si porabil za silni izhod, moram reči, Francija, pravilno. Greva zdaj malo na lažje teme. Katera žival je najboljša med skakalci? V daljino skoči tudi do 13 metrov. Torej, 13 metrov daleč skoči. Je to južnoafriška antilopa? Je to B, bolha? Je to rdeči veliki kenguru? Ali pa D, galapaška želva? Mislim, klek želva, mislim, da meč kar manj skoči. No, klek, ja. Ne, dva gre sta ven. Z antilopa, kalav, delat skoč. Ja, ampak... Kenguru, a ne velik skoč. Šta, kenguru veliki rdeči je kar velik, ne? On bi znov skočil delač. Ja, pa še itak, on ima kremplje. A veš to, da te on napade s kremplji? A res? In... Uh-huh. On se kremplje? Postavl nazaj na rep, potem pa brcne. No, vidiš, to je dobro. Mogoče kenguru, mi je tukaj, da to vprašanje, kdo te brcne s kremplji in zraven še skoči 13 metrov. Kenguru, veliki rdeči kenguru. Bravo, evo, vidiš, pa smo še nekaj novega zvedeli. Si se že tepil s kengurujem, da to veš, ali si sam? Ne, šel sem piko za rojsen dan, so šla njen, je šla, si izbrala žirafo za pogledat, pa smo šli pa kenguruja pogledat, pa so povedali eno zgodbo, ki en pač en obiskovalc noter skočil in ga je napadil. In ga je skrempli, bam. Lej, samo odpeljali so ga. V glavnem ne se zafrkavati s kenguruje, ne. To je nevaren. Greva naprej. Kako dolgo traje brezplačno testiranje ESET programa? Je to en teden, en mesec, plače ali pa nič? Častimo zavedno ti sam nalož. Kateri je pravilno odgovor? En teden, en mesec, plače ali pa nič, častimo zavedno, ti sam nalož. Zdaj častimo zavedno, ti sam nalož, ne vem, če je dober biznis. To ne ošla, ja. Ja, ostalo pa. Pomoče. B. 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 En mesec. Ne bomo nič ovinkaril, en mesec je pravilno odgovor. Robert Kranjec, kot ambasador ESET-a, seveda to ve. In B je pravilno odgovor. Greva naprej nazaj na tvoje domače področje, tukaj le mislim, da ne boš rabil nobene pomoči. Kakšen vzdevek je imel legendarni angleški skakalec, ki je bil tudi angleški rekorder med letoma 1988 in 2001. Po njem so leta 2016 posneli tudi film, Taron Egerton ga je igral, super film. Je bil pa saj v tem filmu mečka bolj tak komičen lik. Leta 1988 je bil recimo na zimskih olimpijskih igrah dvakrat zadnji. Čak, da preberem, no, ne preskakuj. Čeprav je Robert Kranjec, ne preskakuj. Po vrsti. A. Frankie Rocket, torej Frankie Raketa, ali je bil to B, leteči Kranjec? Ali je bil to Eddie the Eagle, kot si že preskočil odgovor? Ali je bil to Johnny the Dragon, prav Johnny Zmaj? Ej, sem naošvaril, ker sem bil ester 16, sem šel prvič na Evropski pokal, ja on tam skakal. A res, a kaj, se prav si videl Eddie the Eagle, ups. Si videl Edija da igla. Ja, pod spodi makareno plesal iz te, ko spodi sem vedel, kaj to cirkus, skačemo. Makareno je plesal Edija da igla in ti si to že videl, to je noro. V glavnem mislim, da smo odgovorila več kot pravilno, Edija da igla, vse je pravilno odgovor. Poglejte si film, a si ga gledal, film je bil tudi dober, ne? Ja, sem ga, sem. Poj, a veš,
Ne, ker sem jaz v tem športu noter, tako kaj pojo v filmu, se sam rečem, to je pa kar nekaj. Ja, verjamem. Ampak za nas navadne gledalce, ki nismo toliko noter, je pa tudi verjetno zabavno. Ja, ampak se z mano zbil ti dva dni, ki so nekaj božga posnele. Ja, mi dva sva mrskaj božga posnela, ne? Pa tudi veliko bolj je bolel, verjetno. Greva naprej, Robi Kranjec, imamo, mislim, da samo še eno vprašanje. Samo še eno vprašanje, pa sva, zaenkrat sva odgovorila 9 pravilnih vprašanj od 10, še tega odgovoriva, pa sva zbrala ful enega denarja za dober namen. Gremo, zadnja. Kdo je izrekel ta stavek? Slavni stavek. Ko splezaš na visok hrib, ugotoviš le, da je še veliko hribov, na katere treba splezati. Je bil to A, direktor NIJZ Milan Krek, vprašanje, kam je on kaj splezal v šulenu, a je bil to B, Tomo Česen, C, Nelson Mandela ali D, Miran Rudan? Miran Rudan ima te globoke, ne, vedno na koncu sta dve poti, izbereš tisto. Ja, ja. Čeprav ne vem, a je rekel, da splezaš na hrib, pa ugotoviš, da je še več hribov, na katere treba splezati. Ja. Zdaj, Miran Rudan je malo sumljiv, Milan Krek je tudi sumljiv, ko vprašanje, ki je v življenju, kam splezal. Ni pa nujno, da je to rekel nekdo, ki pleza, ne? Ni nujno, da je rekel nekdo, ki pleza. To je res en legendaren rek, ki ga pozna cel svet. Jaz mislim, da je Mandela zaradi tega, ki je bil toliko cajta zaprta, veš. Ma, pa kaj zapovedati. Pa je imel kaj zapovedati, pa tudi dolg časa za razmišljati, si rekel. Ja. Robert Kranjec. Prišla sva do cilja kviza, lepo je biti Robert Kranjec, pravilno smo odgovorili na čisto vsa vprašanja, to je to, C. Nelson Mandela in tudi 10. odgovor je bil pravilen, porabil si sam en zasilen izgovor, klic v sili, klical si prijatelja vmes, ki ti je pomagal, prišamo ni ostalo, je šlo vse gladko, brez težav, prišparil si polovičke, prišparil si glas publike, v glavnem 10 pravilnih odgovorov in hvala ti, ki si pomagal še nekaj dodatnih evrov zbrati za dober namen. Tako da hvala, Robi, pozdrav v kam, v Oberstdorf? Oberstdorf, ja. Oberstdorf, lej. Spremljajte. Hvala lepa, Robert Kranjec. Mi pa smo nazaj takoj po oglasih. O, a vidva sta tudi le? Ja, valjda. Šel sem po paket za celo familijo. Pa še hude maske dobiš. Ised poskrbi za vse, še za psa in mačko. Dragi gledalci, dragi gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni nazaj na dogodku ob 20. rojstnem dnevu Si splet. Da najprej sam nekaj razložim, ki bi vam lahko že na začetku, zakaj je toliko oglasov. Verjetno ste si rekli, pa se to je pa še več oglasov, kot da Pop TV zvečer gledal zdaj le kakšen film ali pa MotoGP ali pa nekaj. V glavnem oglasi so zaradi COVID ukrepov, ki morajo biti žal z Damjanom ne smeva biti v istem prostoru, tako da morajo biti na varni razdalji, vmes je treba razkužati vse skupaj, tako da hkrati, ko se tole dogaja, mi dva še razkužujeva sebe in vse okrog naju, sam to, da veste. No, zdaj pa jaz res upam, da ste se imeli super, jaz se bom zdaj počasi poslovil, upam, da ste se imeli fajn tole urco, upam, da ste uničili tisto steklenico vina, verjamem, da kulinarične dobrote Bineta Volčiča ste uničili že v sredo in prav je tako. Če jih niste, pa verjamem, da jih tudi zdaj ni več. Tako da upam, da ste se imeli lepo, upam, da ste uganili vsa vprašanja, ki jih je ugibal tudi Robert Kranjec, da ste se zraven kaj novega naučili. Zdaj pa nas čaka samo še sklepni dogodek današnjega tega lepega druženja. Čaka nas, da nam Damjan Weber, direktor Si spleta, pove, koliko denarja smo zbrali s vašo pomočjo in tudi s pomočjo Robija Kranca, za katerega smo tudi vsak odgovor dodatno nagradili. Torej, koliko smo zbrali dobrodelno za junake tretjega nadstropja, za otroke, ki se zdravijo na hemato-onkološkem oddelku. Tako da zdaj bom spet dal besedo par sekund oglasom, da se razkužimo.
Potem pa še zadnji z vami, Damen Weber, in mislim, da nas vse zanima, koliko denarja smo zbrali. Hvala lepa, ker ste bili z nami in počakajte še Damena in številko, ki mislim, da bi vas lahko navdušila. No, jaz približen vem, ampak ne smem povedati. O, a vidno sta tudi le? Ja, valjda, šel sem po paket za celo familijo, pa še hude maske dobiš. Ised poskrbi za vse, še za psa in mačko. Evo, takole, prišli smo do konca, zdaj smo v sklepnem dejanju, tako da poglejmo, kaj smo donirali danes, v bistvu društvo Junaki tretjega nadstropja. Tako da, nič bom jaz vzel kar kalkulator in preštev. Rekli smo, nekak dogovor je bil, da bomo Sisplet kot podjetje donirali za vsak pravilni odgovor 100 evrov. Zdaj, Klemen, koliko je bilo število pravilnih odgovorov? Vsi. Vsi, to deset. Pomeni. Deset. Deset, bravo. Se pravi, je Robert Kranjec prislužil društvu dodatnih 1000 evrov. Se pravi, dodatnih 1000 evrov. Jaz imam pa znesek, ki sem ga dobil od društva že prej. Ne? Tako da zdaj bom samo seštel tale znesek. Ok. Takole, ja pa klele zapišem. Bravo, bravo. Jaz mislim, da bo društvo zelo, zelo zadovoljno. Skratka, vsi skupaj smo donirali, tako da hvala vam že naprej, društvu 5364,30 evrov. Bravo. Bravo, čestitam. Bravo. Vsaka čast. Tako da, hvala vam še enkrat. Upam, da ste uživali v današnjem srečanju. In ja, nač, se vidimo čez 20 let. Čau, čau.